poziv, ki smo ga naslovili, torej poziv k moratoriju na odločanje spostavitvi etičnega razsodišča ter pripravi trajnostnega energetskega scenarija, smo naslovili na predsednike poslanskih skupin in pa vodje poslanskih skupin, ki se v tem tej sestavi državnega zbora nahajajo, torej v vlogi odločevalcev, smo poslali 17. januarja. Zaenkrat bom rekla, da uradnih odzivov na ta poziv nismo dobili. Dobili smo nekaj informacij preko medijev, torej si jih lahko razlagamo pač glede na to, kar smo slišali, nimamo pa nekih konkretnih informacij, kako natančno se do tega poziva opredeljujejo, razen tega, kar je bilo rečeno v predvolilnem času oziroma v času pred volitvami, ko so se nekatere stranke do tega projekta TEŠ seveda opredeljevale. Morda najprej o sami sebini poziva. Poziv v bistvu kliče, ima tri sestavne točke. Prva točka je moratorij na odločanje, torej izhajamo iz tega, da kljub temu, da civilna družba, posamezni deležniki in tudi stroka kličejo k obrazložitvi določenih odprtih vprašanj, tega ze strani neinvestitorja odločevalcev v zadnjih dveh letih, koliko intenzivno dela civilna družba na tem projektu ni bilo. In glede na to, da imamo nov sestav državnega zbora in tudi vlade, menimo, da bi bilo primerno, da preden se lotimo naslednjih korakov, torej v odločanju oziroma na delanju tega projekta, si vzamemo čas in dejansko tehno premislimo o odprtih vprašanjih, razjasnimo vse dvome in predvsem osvetlimo, kakšne so možnosti navezavi na ta projekt. Ne bom skrivala, da nevladne organizacije smo mnenja, da ta projekt je za Slovenijo škodljiv in temu projektu nasprotujemo. Vendar smo tudi mnenja, da je potrebno v sam odločevalski proces vnesti transparentnost, treba ga odpreti za vse deležnike. Glede na to, da gre za projekt, ki je nacionalne pomembnosti in ne gre za projekt, ki bi bil lahko izredno v domeni tistega, ki v njem vidi nek kapitalski interes oziroma skupine odločevalcev, ki se morda nahajajo oziroma prihajajo iz tiste regije, kjer bi se ta projekt dejansko zgradil. Tako da namen, ki leži za tem pozivom je, da stopimo naprej, torej da se spravimo z teh okopov, kjer vsak iz svojega brega na nek način kliče k temu, da se projekt zaustavi in ni dialoga med samimi deležniki. Dejansko pridemo na plano in rečemo tako, pripravljeni smo se pogovarjati o tem projektu tudi na konstruktiv način, odpreti projekt, da bo transparenten. In predvsem pričakujemo, da bomo dobili vprašanja oziroma odgovore na tista vprašanja, ki so odprta že dlje časa. Predvsem tukaj govorimo o stvarih, ki se seveda tiče ekonomike projekta, ki se tiče okoljske sprejemljivosti projekta, ki se ne nazadnje tiče tudi družbene sprejemljivosti projekta oziroma širše implikacije, tako zdravstvene kot druge, ki zajemajo potem vse prebivalce Slovenije.